Nastopajoči ga opisujejo kot odličen, tehnično dovršen in vrhunsko organiziran. Mednarodni pivski festival Blejski zlati mikrofon je v letu 2018 potekal že peto leto zapored. Festivalna dvorana Bled je gostila festival, na katerem se zvrstijo številni nastopi otrok in mladostnikov. V letošnji izvedbi so mladi nastopali pred žirijo, ki so jo sestavljali Nuša Derenda, Maja Kevc, Simona Vodopivec Franko, Irena Vidic in drugi pevski učitelji in vokalisti. Za pevce so tovrstni nastopi priložnost, da se predstavijo širši javnosti. Zanimalo nas je, kaj menijo o tekmovanjih in zakaj se jih udeležujejo. Ja, v bistvu celo leto se, ne vem, pripravljamo, vadimo različne pesmi in je pol res fajn, da se, ne vem, na nekem takem tekmovanju sprobaš, kako se pač počutiš, ko si pod adrenalinom in kako pač funkcioniraš na ta način na odru. In pač res tako fajn je, super je. Zaradi tega, ker je ta festival eden izmed redkih tako močnih festivalov v Sloveniji, pridejo razni Slovenci iz tujih držav in mislim, da je fajn, da skupaj nastopamo, si izmenjujemo izkušnje in enostavno, da se zabavamo. To je stvarno super, ne samo zato, što imaš neko lijepo iskustvo u glazbi, nego zato što se i družiš, povezuješ s ljudima, na strane jezike pričaš, dakle, ima puno prednosti, ne samo pjevanje, tako da stvarno super. I organizacija je stvarno fenomenalna, tako da svaka čas Andiju. Super, so pač dobri tekmovalci vsako leto, pa tako fajn je organizirano vse. V dveh krogih tekmovanja se je pomerilo več kot 50 udeležencev iz 7 držav. Zanimalo nas je, kako se nastopajoči počutijo na odru. Prvi občutek na odru, kar je to, da ti gor stopaš in si ves v adrenalinu, ker te tista žirija tam gleda in jih res zanima, kako boš odpel. To je tisti adrenalin. Sem pol, ko začneš peti, se vsak izmed nas sprosti in mislim, da mora samo uživati na odru. Jaz se na odru res počutim super in res upam, da bom lahko to enkrat v življenju delala in se s tem ukvarjala prav profesionalno. Zdaj pa več ljudi, ko je boljše, zaradi tega, ker je res tak feeling in ne vem, super je. Jako je lijep osjećaj zato što je sve tako dobro uređeno, jako je glamurozno, imaš osjećaj da si na nekoj svjetskoj sceni, stvarno je ono super organizirano i zvukovno i glasovno i sve, stvarno ono, super se osjećam. Malo me je bilo strah, jer je tako veliko tekmovanje, pa prvi sem tu. Ampak ti je dobro šlo, si ponosna na sve. Ja. Very proud, I think. I feel so big. I was very proud of me. Petje in uspešna pevska karijera zahtevata veliko dela. Izkušnje, ki jih mladi pridobijo v tovrstnem okolju, so priložnost, da spoznajo, kakšna je kvaliteta petja v mednarodnem okolju in kje se lahko v prihajajočih letih izpopolnjujejo. Za uspeh in pevsko karijero, ki si jo večina udeležencev želi, pa je potrebno trdo delati in ohranjati ljubezen do glasbe.